Oče mi pa pomeni biti to, da rad prisluhnem svojim otrokom. Tisto jutro po porodu sem jaz dobil eno tako spoznanje oziroma en tak flash. Spreletelo me je, da je to, kar me napolnjuje in da je to vse, kar v bistvu potrebujem. Očetovstvo je res ena taka presenetljiva izkušnja. Posebej, ko enkrat ugotoviš, da obstaja en del srca, ki bije zunaj tvojega telesa. In ko enkrat vidiš, da tvoj otrok nikoli ne bo postal projekt. Jaz sem oče, zaščitnik svoje žene najprej, najinega zakona, potem pa najinih otrok naše družine. Enkrat je biti oče varuh, enkrat je biti oče vzgojitelj, biti oče spremljevalec, biti strok in hkrati ljubeč. Sem začel to s časoma dojemati, da je v bistvu moja vloga, da peljem družino naprej tudi po duhovni poti in da je to pomemben del našega življenja. In biti oče je nekaj čudovitega. Se pusti objeti, ampak vedno pove, kaj je prav, kaj ni prav. Stvar, ki jo zahtevamo od otrok, moram pač tudi jaz delati. Se pravi, da moram iti strikten najprej do sebe. Če v tistem trenutku odreagiramo pravilno, se mi zdi, da pa začuti, da je oče tist, ki trdno stoji.